Čeprav je bil zaradi neugodne vremenske napovedi pohod odpovedan, pa je nekaj zanesenjakov, ki jih ta podatek ni dosegal, sobotno sončno dopoldne kljub temu izkoristilo za poučno spoznavanje znamenitosti Šmarješke doline. Smo se danes zjutraj odločili, da gremo, in vreme se nam je zdelo kar lepo in smo šli. Kako se vam zdi? Super. Prvič pravzaprav po nekaterih delih te poti, ne, čeprav recimo Koglo pa tele stvari pač poznamo tudi Strmco, ampak to dolino pa seveda ne. Pohodnike je pot med drugim vodila tudi do Gradca, kjer je v 5. stoletju stala rimska vojaška utrdba. Potem smo se spustili v Hom, kjer je danes obnovljen mlin in prispeli tukaj le do Toplice, Klevivške Toplice. Jo, imenitno, lepo, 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 tako zelenje, tiste drevje, potem posebno tole stare kamenje, veste, tako obdelano, ne, to se prav tam so leta noter, ne, leta, leta. Po krajšem oddihu ob izviru termalne vode v Klevivžu pa so se pohodniki podali ostalim zanimivostim naproti.